Lep pozdrav vsem, s tem, da bi moram reči na začetku, da sem pričakovala večji odziv novinarjev, glede na to, kakšen odziv je bil na stanje oziroma na problematiko enega migranta v Sloveniji, bi pričakovala na to, da je stanje v zdravstvu problematično in se dotika vseh državljanov Republike Slovenije, da bi bil odziv novinarjev večji, ampak kljub temu v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke podajamo odziv na trenutno stanje v zdravstvu, v bistvu na kadrovanje Milojke Kolar Celarc in pa predsednika države dr. Mira Cerarja, namreč dovolj je samo pozivov k odstopu tako na eni strani UKC, vodstva UKC Ljubljana, kot tudi pozivov k odstopu Milojke Kolar Celarc. Jaz mislim, da je sedaj pa že čas, da predsednik vlade začne udejanjati svoje besede in neha pozivati, ampak začnejo v bistvu delati. Začela bi na ministrstvu za zdravje, ker je največja problematika v bistvu nastala tam, namreč Milojka Kolar Celarc je svoje kadre menjavala že na ministrstvu za zdravje, odšle sta dve državni sekretarki na ministrstvu za zdravje, nikoli ne veš, na koga se v bistvu obrniti, z vsak mesec ali pa vsake tri mesece je drug zadolžen za določeno področje, tudi na odborih za zdravstvo in pa na vseh državnega zbora se pojavljajo drugi, bom rekla, strokovni ljudje, ki jih pošila ministrica Kolar Celarc na naše seje. Ena zadeva, druga zadeva, Milojka Kolar Celarc je že v samem začetku zamenjala 88 članov svetov zavoda v javnih zdravstvenih zavodih na podlagi, češ, da so strokovni, hkrati pa seveda tudi določene direktorje, predvsem tukaj se treba obrniti oziroma nasloviti oziroma spostaviti problematiko izbire direktorja v UKC Ljubljana. No, končno je potem po ne vem koliko mukah in izbira izbrala in pa nastavila direktorja gospoda Kopača, ki ga danes sama in pa premijer pozivata tudi k odstopu. Torej, vse to kaže, da je srž problematike na ministrstvu za zdravje in pa da je srž problematike Milojka Kolar Celarc kot ministrica. Če pa se obrnemo na današnje odstope, pa verjetno še bodo odstopi v teh dneh v UKC Ljubljana, pa moram dejati takole, od leta 2015, ko je bilo mednarodno poročilo na otroški srčni kirurgiji, smo v Slovenski demokratski stranki z več sejami odborov za zdravstvo in pa tudi sejami državnega zbora opozarjali na to problematiko, opozarjali, da program otroške srčne kirurgije ne deluje optimalno v UKC Ljubljana in pozivali ministrico in pa predsednika vlada, da zadeve seveda uredita po svojih močeh, po svojih pristojnostih. Gospod Milojka Kolar Celarc je celo v odgovoru na drugo interpelacijo zapisala, da to problematiko spremlja od leta 2012. Ni pa reagirala, prav tako ne predsednik vlade, ob mednarodnem poročilu, to je bilo leta 2015, in ob vseh dogodkih, ki so na to sledili na tem področju. Pozivata sicer gospoda Kopača in gospod Pfeifferja naj odstopita, češ da sta ona dva kriva za dogajanje na otroški srčni kirurgiji. Vemo, kakšni so odzivi obeh, torej tako generalnega direktorja kot strokovne direktorice. Strokovna direktorica je nedavno dejala celo, da ona gre v pokoj in da več nima volje za delo. V bistvu to pove vse o njej in pa tudi gospod Kopač, ki pravi, da se ne čuti krivega, enako torej ne prevzema odgovornost, kar je po slovenskem zdravstvu očitno že nekaj normalnega, da nihče ne prevzame odgovornosti. Starši, ki so imeli ali imajo otroke na otroški srčni kirurgiji, pravijo, da so pisali pisma tako vodstvu UKC Ljubljana, kot posameznim zdravnikom, kot vodstvu otroške srčne kirurgije, kot, bom rekla, tudi predsedniku vlade in niti odgovorov niso dobili na prošnje, da se zadeva uredi, da se spostavi normalni odnos in normalno strokovno delo na tem oddelku. Gospod Kenda ni prevzel odgovornosti, torej gospa Pfeifferjeva, ne gospod Kopač, prav tako ne gospa Milojka Kolar Celarc in s tem tudi ne predsednik vlade. Odstopili pa so že skoraj vsi, ki so bili zaposleni na otroški srčni kirurgiji, najprej gospod Podnar, nato dr. Vesel, kasneje še strokovna direktorica pediatrije Ana Marija Meglič in ne nazadnje tudi dva mlada zdravnika, ki sta se šolala, sicer pa še ne izšolala na tem področju. Torej, vsekakor je nekaj zelo hudo narobe, da se tisti, ki so strokovnjaki, ki bi lahko izvajali ta program v UKC Ljubljana, odločijo, da enostavno več ne vidijo perspektive v tem programu.
Zdaj, ministrstvo to rešuje tako, torej, da poziva k odstopu generalnega direktorja in pa strokovne direktorice UKC Ljubljana in pa hkrati ustanavlja nov javni zavod, katerega naj bi vodil gospod Gregorič. Sama sem postavila ministrici vprašanje, ali so pristali na pogoje, ki jih je dr. Gregorič postavil za vodenje tega, bom rekla, pediatričnega oddelka ali novega javnega zavoda, vendar žal odgovora še vedno nisem dobila. Medtem se je zgodilo tudi to, da je odstopil predsednik sveta zavoda UKC Ljubljana, gospod Glažar, ki je odstopil tudi iz mesta, vodje direktorata za ekonomiko na ministrstvu za zdravje. Odstopili so trije predstavniki sveta zavoda v strani ustanovitelja. Torej, ministrica nima pod kontrolo niti tistih šestih, ki so v svetu zavoda UKC Ljubljana, da bi lahko na takšen način nekako pritisnila, če želite, na odgovorne v UKC Ljubljana, da se uredijo razmere v celotnem UKC Ljubljana, ne samo na otroški srčni kirurgiji ali pa na drugih oddelkih, kjer eskalira problematika našega zdravstva. No, danes smo dočakali, oziroma danes nas je presenetila tudi novica, da je odstopila predstojnica oddelka za možganske kapi, dr. Jana Pretnar Oblak. Po nekaterih informacijah naj bi šlo tudi za to, da se je na tem oddelku oziroma preko tega oddelka neustrezno izvajal projekt Telekap in da vlada nekako znotraj tega oddelka tudi razkol in različna potikanja med zdravniki in vodstvenim kadrom. Naj bi bile vložene tudi tožbe zaradi mobinga in sicer proti vodstvu UKC Ljubljana in proti predstojnikom. Zdaj, pravim, to so določene informacije, ki seveda se dajo lahko novinarji v bistvu tudi preverite. So pa tudi informacije z tega oddelka, da so tisti, ki so zaposleni na tem oddelku na nevrološki kliniki, opozarjali tako vodstvo kot ministrstvo, da so nezdržne razmere, podobno kot na otroški srčni kirurgiji, vendar pa so naleteli na gluha ušesa, torej niti odgovorov na opozorila niso dobili. Poslanski skupini Slovenske demokratske stranke menimo, da je UKC Ljubljana klasičen primer oziroma kar primer, kako slovensko zdravstvo ne deluje. Namreč UKC Ljubljana je naš največji javni zdravstveni zavod in kaže na to, da v bistvu te razmere v UKC Ljubljana kažejo tudi na neobvladljive razmere v slovenskem zdravstvu. V obeh primerih, ki sem jih navajala, otroška srčna kirurgija in pa nevrološka kirurgija, je najbolj žalostno to, da naj bi šlo v obeh primerih za prikrivanje smrti bolnikov, najbolj žalostno pa to, da gre za prikrivanje smrti otrok. Verjetno se spremljali pa tudi državljani, da smo v Slovenski demokratski stranki dvakrat vložili tudi interpelacijo zoper ministrice Milojke Kolar Celar, žal neuspešno. Koalicija na zadnji interpelaciji svoje glasovanje proti interpelaciji opravičevala s tem, češ da ne želi politične nestabilnosti v državi. Menimo, da politična nestabilnost države že nekaj časa in politična stabilnost ni to, da koalicija skupaj drži pri takšnih zadevah, ampak bi rekla kaj pri drugega. Ampak torej, samo to, da gre koaliciji za oblast in pa da ne vidijo problema v zdravstvu oziroma le z besedami opozarjajo, ne pa z dejanji, jaz mislim, da je pa zdaj res zadnji čas, da preidejo iz besed k dejanjem, da predsednik vlade, ki danes pravi, da pričakuje, da bo svet zavoda UKC upošteval poziv k odstopu vodstva UKC Ljubljana, jaz menim pa tudi državljani, da je pa zdaj zadnji čas, da upošteva tudi naše pozive, ne samo od strani Slovenske demokratske stranke in pa državnega zbora, ne samo politike, ampak tudi stroke in državljanov, da je zadnji čas, da pozove gospod Milojko Kolar Celarc k odstopu, kajti to oziroma ona je tisti srž problema v našem slovenskem zdravstvu in da se danes ob vseh teh razmerah, ki so v slovenskem zdravstvu v popolnoma kaotičnem stanju, predsednik vlade in pa ministrica slikata ob otvoritvi novega urgentnega centra oziroma bloka UKC Ljubljana, ki pa po podatkih, ki smo jih pridobili iz strani zaposlenih, niti ni urejeno do te faze, da bi lahko prišlo tam do oskrbe bolnikov, je milo rečeno nedopustno in samo slikanje te vladi ne bo pripomoglo oziroma ne bo pripomoglo temu, da se uredijo razmere v zdravstvu. Torej, v Slovenski demokratski stranki bomo v teh dneh tudi sklicali izredno sejo na temo nezdržnih razmer v zdravstvu oziroma UKC Ljubljana
in tam pričakujemo prisotnost ministrice Milojke Kolar Celarc in pa predsednika vlade, da boste s konkretnimi oziroma z odgovori na konkretna vprašanja tudi konkretno odgovorila in povedala, kakšno bodo dejanja in ne samo pozivi. Hvala. Še kakšno vprašanje?